minute doje, no. Se, če se nam bo še kdo pridružil, še toliko boljš. Jaz vas v to velikem številu vse zbrane zelo lepo pozdravljam v imenu svetovalnice Akcija. Malo se bomo predstavili, na moji desni moja žena Jerneja Munc, na moji levi, vaši desni Natalija Markač, moje ime je Matic Munc. Kot rečeno, res vam hvala, da ste prišli v tako velikem številu v španske borce. Mečkaj vam bom razložil približno, no, kako smo si zamislili današnji potek. Za začetek vam moram povedati, da nobeden od nas treh ne sme in ne more komentirati stvari, ki so kazenskega, del kazenskega postopka. Se pravi, ne glede na to, da je nam vsem, oziroma nama dvema bil odpravljen pripor, jer ne je pa pridržanje, seveda kazenski postopek proti nam trem še vedno teče in po zadnjih informacijah, oziroma kar se sliši tudi iz uradnih sporočil policije, policija pač tudi šir raziskavo, preiskavo, kar pomeni, da tega res žal danes ne moramo komentirati, ker je to del postopka in je lahko tudi za nas škodljivo. Svoje pa ne pomeni, da se danes ne bomo pogovarjali, oziroma nekaj par stvari bomo navrgali v začetku, par tem bomo odprli, potem pa bomo prepustili zelo veliko časa v bistvu vašim vprašanjem. In glede na to, da nobenmu se kaj dost tudi ne mudi po koncu tiskovne konference, so pač dobrodošla še kakšna posebna vprašanja ali pa kakšni drugi dogovori. Tako da, pa pri vprašanjih, no, bi vas pa sem prosil, da se pač tisti, ki vas ne poznam, da se predstavite, kdo ste pa iz katerega medija prihajate ali pa če ste del civilne inicijative. Jaz bom začel zadevo najprej z zahvalo in sicer zahvaljujem se predvsem vsem policistom, ki so bili umešani v mojo aretacijo in tudi kasneje, predvsem se pravi vodi postopka kriminalističnemu inšpektorju Branku Sovincu za visoko stopnjo strokovnosti, profesionalnosti, korektnosti, prav tako pa vsem policistom policijske postaje Mostepolje, Velenje, kjer sem bil pridržan, Slovenj Gradec in pa potem tudi mojim kolegom iz Zavoda za prestajanje kazni zapora oddelek Murska Sobota, ker so se prekmurci zelo izkazali kot dobrosrčni ljudje in pač predvsem poveljniku Stanislavu Prši. Moja zahvala. Isto velja vsem trem zagovornikom našim pravnim za vso pomoč, ko smo bili deležni v tem tednu. Javnosti za odziv, ki je bil, zdaj pač en dan smo šele doma, tako da malo zbiramo zdaj vtise, malo prebiramo stvari, tako da odziv je bil očitno kar velik, kar seveda nas zelo veseli. In pa tudi v medijem, kot se še enkrat rečeno, pač danes ste še nobena, pač naša tiskovna konferenca ni bila tako dobro obiskana, tako da to mogoče tudi nekaj pomeni, mogoče se zato tudi splačajo to pripor, da se kaj izgane. Upam, da boste pač celotno zgodbo še naprej spremljali, pač po lastnem interesu in lastni volji, uredniški politiki, tisti del, ki vas pač zanima, sej bomo danes pač res več tem odprli. Začeli bomo s tem, da ena izmed zadev, ki se bo danes naprej začela odvijati, je pač poziv vsem aktivistom v Sloveniji, celotni civilni inicijativi različnih področij, da je očitno čas, da se združimo, da začnemo pač usklajen in kontinuiran boj proti naši ugrabljeni državi. Interesi so očitno naši različni, težko nas bo skupaj dobiti, iz različnih področij prehajamo, tako z področja kulture, ravno zdaj smo v taki hiši, ki bi jo mogoče kdo rad ukinil, se pravi kultura, sociala, pravosodje, šolstvo, zdravstvo, karkoli se v naši državi dogaja takega, da ni ravno najbolj ok. Mislim, da je zdaj skrajni čas, da se združimo in da pač enotno napovemo vojno tistim, ki so nam ukradli državo. O tem boste pač več zvedeli v prihodnjih tednih, namreč tudi zdaj, če smo čisto osebno, se moramo tudi malo spočiti. Enostavno, mi smo vsi ostali praktično brez elektronskih naprav, to veste, pač vsi računalniki so nam oduzeti, vsi telefoni, tako da komunikacija je malo težena, ampak lahko se takole tudi dobimo. Tako da v nekaj tednih bomo videli, kaj bo iz te pobude nastala, ampak definitivno pač še enkrat poziv vsem prebivalcem Slovenije, ki imate še dost poguma, dost volje in bi radi, da bi se dejanska pravna država v tej državi res udejanila, ker se ne. Zgodba, ki jo peljamo zdaj, ki je pač bila poimenovana kot Koroška deklica, je seveda veliko širša kot samo zaščita enega otroka.
čeprav je to bil primarna poanta. Šlo je seveda za odkrivanje skrivnosti našega sistema, predvsem navezave centri za socialno delo, tožilci, tudi sodišča, tudi policija, seveda izvedenci in še bi lahko o tem. Mislim, da smo o tem že zelo veliko spregovorili, tako jaz osebno kot tudi drugi moji sodelavci. Pred vami sedijo člani kriminalne združbe po navedbah policije. Tako, vidite, tako je videti mafija v Sloveniji. To smo mi. Zdaj tako, če imajo namen pripreti vse ljudi, ki nas podpirajo, pa lahko zaprejo četrt Slovenije. Ne, če bomo dost placa, ampak označil so nas za kriminalno združbo in temu se seveda mi, rekel, to je eden prvih očitkov, v katerem se načeloma seveda zelo upiramo, ne skrivamo pa tega, da smo združba. Definitivno smo združba in sicer združba, ki temelji na zaupanju, da si med sabo pomagamo, pač take vrednote, ki zgleda, da so pač v teh cajtih malo spregledane. Ampak ta združba je veliko širša, kot smo mi trije. In hvala vsem, ki pač pri tem sodelujete, kljub temu, da je strah neprestano prisoten. Kot vidite, se lahko zgodi tudi to, da pristaneš za rešetkami, ampak to ni najhujša izkušnja. Najhujša izkušnja je to, da imaš opravka z birokrati, ki ne želijo delovati, ne delujejo to, kar je njihov namen, njihova služba in tako naprej. Odgovorili bomo dan sigurno na tiste očitke, ki mene osebno najbolj bolijo, ne toliko o sami zadevi, ampak predvsem o pretoku denarja. Namreč tukaj sem opazil to, da je pač slovenska javnost najbolj reagirala na to, da smo dobivali velike vsote denarja. Za družino, od družine Kakr sem jaz osebno prejel 20 evrov, se pravi novembra leta 2009 za prvi uvodni razgovor in dve uslugi. Poklonili so mi mejhan trotel fotoaparat Kodak Rablen in pa gospod Božo Kakr in Zvone Kakr sta popravila najin osebni avto, ker je bil že 6 mesecev nevozen. Še za pošto pa fotokopije. No, pa za pošto in fotokopije, ki je bilo treba pošiljati recimo v Strasbourg ali pa za fotokopiranje so pač prispevali denar, pa kakšna kava tukaj v španskih borcih. To je glede prenosa denarja. Zelo rad bi se soočil z vsemi anonimneži, ki so se kar enkrat, ki so izkoristili priliko, da smo bili za rešetkami, da so nekje prišli iz Lukenj in začeli govoriti neke svoje zgodbe, rad bi jih srečal, od koga, kje sem, komu ponujal neke velikanske vsote denarja. Daž mi dva ženo sva lastnika enega stanovanja v Fužinah, kjer so naredili svoje tudi hišno preiskavo. To stanovanje sva kupila s kreditom na 20 let in pa delno z prodajo mojega stanovanja, ki sem ga dobil po Jazbinškovem zakonu in je pač del družinske dediščine. Toliko mala. Pa avto Seat Leon, letnik, mislim 11 let star. Pa nismo bili na dopustu, zdaj že 2 leta, ampak to nima veze. Te očitki najbolj bolijo. Zato, ker so najbolj, v bistvu najbolj podli in so odlično polje za tiste, ki, mislim, zdaj pravim, da pač prihajajo ven predvsem razni nasilneži, se mi zdi, se zdaj oglašajo, ki seveda jim naše delo ni bilo najbolj všeč. Psihosocialno svetovanje je vedno takšna zadeva, da nimaš samo pristašo, ampak imaš vedno tudi nasprotnike. Predvsem, kadar gre za posege v družinska razmerja, sta vedno 2 strani ali pa jih je tudi več. In seveda, kadar svetuješ eni strani, druga s tem ni zadovoljna. Ta trenutek svetovalnica Akcija svetuje približno 150 ljudem iz Slovenije, ki so bile žrtve pravosodnega ali pa socialnega sistema na raznih stopnjah. 150 ljudi. Tega dela ne bomo odnehali, ker smo odgovorni do teh ljudi. Družina Kakr je samo ena od teh družin in pač njihovi očitki in očitki policije nas ne bodo ustavili, to morate vedeti. Zgodb je veliko več. Naš namen nikoli ni bil vseh zgodb pripeljati v javnost, ker če bi pripeljali 150 zgodb v javnost, potem bi lahko lastno televizijo odprli. Samo za zgodbe o tem iz raznih koncev Slovenije, kdo vse je bil na raznih stopnjah zlorabljen strani pravosodja, policije, sociale, izvedencev, širše, dalje in tako naprej. Tako da tega ne bomo prenehali delati. Je pa seveda mogoče v teh časih spet malo glupo in neumno, če izjavljaš, da 2 leti eni družini svetuješ za ston. Očitno tega pač noben ne more verjeti, da to je kdo pripravljen delati, ampak kot rečeno, naša glavna poanta je bilo razkrivanje lukenj v sistemu in ne delovanja sistema, ne toliko pač samo enemu primeru.
Kot vidite, zaradi pač nezaupanja strani družine Kakar je to naše sodelovanje končano. Očitno, jaz sicer kljub vsemu pozivam predvsem Zlatko, Zvoneta in Božata. Dve leti smo preživeli skupaj, da povesta resnico. Pozivam je zaradi tega, ker je toliko ljudem, toliko prič obstaja, kjer so povedali točno voljo svoje družine in tudi Boštjan je povedal svojo voljo tako medijem večkrat. Da v primeru, če se bodo napadi na nas stopnjevali, bomo pač morali odreagirati za tožbami, ker enostavno svojega delovanja ne moremo ustaviti zaradi drugih ljudi. Prosim še enkrat vse člane družine Kakar, da spregovorijo, kaj je bila resnica, to, kar se je dogajalo zadnji dve leti in da ne, prosim, nehajo z lažmi in navajanjem neresnic. Vse, kar so pač seveda že dali na zapisnike, je pa predmet kazenskega postopka in zaradi tega smo pač tudi mi dva bila priprta, jer ne je pridržana. Vidim, da nekateri izkoriščajo priložnost, kot je recimo socialna inšpekcija, seveda njihovo delovanje, mislim, naše delovanje njim nikoli ni bilo po godu, zato ker smo pač alternativa temu, česar oni ne delajo. Verjetno tudi marsikdo na kakšnem centru za socialno delo je ves navdušen, pa seveda v določenem delu policije in tožilstva. V tem uvodnem delu še enkrat zelo poudarjam, da smo pač ves čas izvajali voljo, želje Boštjana Kakarja in njegove družine, ki je bila izražena na različne načine, v različnih priložnostih in situacijah, v različnih kronoloških obdobjih, ko nas je v bistvu država pritiskala že dolgo časa. Osebno, jaz sem pričakoval pripor v bistvu novembra lani, tako da smo bili že pripravljeni na to, tudi to zdaj ni bilo presenečenje, in potem še dvakrat. Te znaki iz strani, jaz bom rekel, poštenih policistov, ki so prihajali, so bili vedno zelo jasni, da pač nad nami izvajajo prikrite ukrepe, predvsem prisluškovanje elektronskim napravam, osebno zasledovanje, ker smo pač tudi večkrat koga zasledili. Skratka, to teče zdaj že, bom rekel, eno leto, no, približno. No. Eno leto sigurno, se pravi, od takratnega poskusa nasilnega rubeža otroka, marca 2011, zelo intenzivno. Veliko je bilo govora o pooblastilu, ki je bilo odpovedano, jaz sem samo, ne bomo danes papiri, ki je dost, ampak še vedno iz decembra 2010 je Boštjan Kakar podpisal pooblastilo Nataliji Markač, da lahko vso dokumentacijo uporabimo v medijih z spoštovanjem zakona o varstvu osebnih, vse reče, ZVOP? Ja, podatkov. Podatkov, ne, osebnih podatkov. Ker moram reči, da smo ves čas se tudi držali. Očitki, da smo razkrivali identiteto, so neresnični. Identiteto je razkrila policija, ko je objavila fotografijo, ime in primek. Ves čas, zato smo pač tudi izbrali to kodno besedo, koroška deklica, nikoli nismo razkrivali identitete, nikogar, ki je upleten v to zgodbo, dokler nas niso v to prisilili v bistvu drugi organi, ker so začeli pač z primkom in tudi lokacijo, sami so je začeli razkrivati. To pooblastilo, bilo je napisanih še več pooblastil, ena sem je bila tudi oduzeta, zdaj na hišnih preiskavah. Kar se tiče oduzema tega pooblastila, to je zelo pomembna zadeva, odvetnik Vrstovšek trdi, da so nam odpovedali pooblastilo 16. marca letos. To je zelo pomemben podatek, ker smo 17. marca v soboto imeli na hitro sklicano tiskovno konferenco v soboto v teh prostorih in zaradi tega mnogi trdijo, da smo delali na lastno pest takrat. Jaz sem dobil odpoved pooblastila po elektronski pošti strani odvetnika Boštjana Vrstovška 22. marca na svojo elektronsko pošto. Ne 16. marca. To je pomemben podatek, ker deluje kot, da smo v soboto na tej tiskovni delovali na lastno pest, kar se ne drži. Teh pooblastil je bilo napisanih več, vsebina tega, kar sem vam zdaj pokazal, pa je to, da pisno dovoljuje Nataliji Markač, da lahko v vsi komunikaciji za medije uporabi vso spisovno dokumentacijo na vseh uradnih organih, kjer je Boštjan Kakar bil, Centar socialno delo, Okrajno in Okrožno sodišče v Slovenj Gradcu, Okrožno državno tožilstvo Slovenj Gradec, Policijska postaja Ravne na Koroškem, Policijska uprava takrat, če Slovenj Gradec zdaj ni več, Generalna policijska uprava Ljubljana, vsa celotna zdravstvena dokumentacija v zvezi s hčerko in vse, kar je bilo v vrtcu Mežica. In na koncu je pripisal, edina omejitev mojega soglasja gre v smer varovanja identitete deklce. Da se še posebno skrbno varujejo osebni podatki moje hčerke, ker smo pač dejansko se trudili tudi izpolnjevati. Mogoče še, mislim, da sem vse, kar je bilo pomembnega,
Aha, še dve stvari. Jaz sicer tale naš najin pripor jemljem kot neke vrste uklonilni pripor, termin, ki ga v Sloveniji še ni bilo, ampak so ga pač uporabili, ker pomeni, da so naju priprli za to, da bi naju uklonili. Danes, mislim, da sem nekaj bral tudi v člankih, je nekaj pravnih strokovnjakov uporabili že en podobne izraze. Mogoče še to, zelo veliko je bilo tudi v javnosti o pismih Boštjana Kakarja. Jaz vam moram zdaj sam toliko bo še pač povedal zdaj z njim. Boštjan je bil v izjemno slabem psihičnem stanju takoj, ko je prišel v pripor. Količina pisem, ki jih je on pisal, je bila velikanska in seveda prikazuje žal samo tista pisma, ki godijo ta trenutek kazenskemu postopku. Mogoče bi ti samo mačkem, ki si več med te pisem. Ja, ki smo ravno pri teh pismih, je treba povedati, to, kar se zdaj v medijih pojavlja, je pač so določene stvari iztrgane iz konteksta. To sem jaz že včera tudi upozorila, da je potrebno zadevo gledati celostno, prebrati prvo vsa pisma, ki jih je Boštjan pošiljal, in tudi vsa pisma, ki smo jih mi njemo. Ne. Šlo je za to, da prva pisma, se pravi od dne 22.6.2011, ko je bila Boštjanu odzeta prostost in kasneje odrejen pripor, je Boštjan prve štiri mesece pač pisal pisma, kjer nam je dajal usmeritve. A ne? Se pravi, navodila, kaj naj še naredimo, kje naj pritisnemo, predvsem nam je dajal usmeritve v smeri, naj pritisnemo na politiko, naj dosežemo, se pravi, te nadzore, naj dosežemo izdajo te odredbe. Skratka, to je še bila vedno, to je bil pač odraz njegove volje v prvih mesecih njegovega pripora. Kasneje je prišlo do določenih zapletov, tudi glede njegovega stanja, o tem bomo seveda kasneje še veliko več povedali. V tej fazi zdaj tega ne moremo. Dejstvo pa je, da je družina sporočala, da se Boštjanov pripor meša. Da se Boštjan sesuva, da Boštjan hoče ven, da ne zdrži pripora in da se najbolj boji, najbolj na svetu boji zapora. Mi smo takrat vse čas družini pač obrazlagali, da vse, kar lahko naredimo, je, da pač družina pove, komu je dala otroka in da pač deklico izročijo. Ne. To smo mi pač konstantno zatrjevali družini, ker je stvar v tem, dokler smo mi imeli veljavno pooblastilo strani očeta, a ne, Boštjana, mi o teh stvarih ne smemo, ne moramo, se pravi, ne smemo govoriti. In ta del je bil izključno v njihovi domeni, kdaj se bo zadeva pač ustavila. Partnerka od Boštjana je pač hodila k njemu edina na obisk, nam prenašala mešane informacije, recimo v smeri, da Boštjan se boji Klare, da se boji njenih izpovedi, da se boji konstantnih postopkov kasneje, da ji ne bo mogel pomagati. Boštjan nam je pisal pisma, da bo svojemu očetu prerezal vrat, ko se vrne iz zapora, da ga je oče izdal, da želi, da gre njegov oče v zapor, da želi, da gre njegova mama v zapor, da želi, da vsi grejo v zapor, da gre samo on ven. Kasneje nam je navajal, pač, da se bo začel ukvarjati z mafijskimi zadevami, da se bo preselil v Maribor k enemu od mafijcev, ki ga je spoznal, menda v zaporu in da Klara pač v to življenje ne sodi. Skratka, precej zmedena obvestila strani Boštjana, kar pač v bistvu je bo ravno nasprotil s tem, kar nam je v začetku pripora pisal. Ne. Na vprašanja, ki smo jih mi zastavljali, predvsem očetu, Boštjanovemu očetu, kaj oni razmišljajo, glede na to, kaj Boštjan sporoča. Ne. Je pač oče njegov konstantno zatrjeval, da Boštjano se res meša in da, pač, da je zgubo razum, da Boštjan ni sposobno več razmišljati normalno in da pač oni ne bojo nikoli predali deklice. Gospod Zvone Kakar je to večkrat povedal različnim pričam, da je pripravljen par ljudi pospraviti v vrečko, kolikor bojo želeli hčerko, se pravi njegovo vnukinjo na silo izročiti v domnevno zlorabljajoče okolje. Ne. To je bila njihova največja bojazen. Hoteli so samo to, da se odredijo ti nadzori nad delom tožilcev, da se pač ugotovijo te nepravilnosti in da se otroka seveda ustrezno zavaruje in pač razišče ta sum spolne zlorabe. Tudi da to je bila njegova volja, kar se tiče Boštjana in njegove družine.
In ko smo mi začeli prijemati te njegove mešane signale, zaskrbljujoče, predvsem v smeri, koga vse bo umoril, ko pride ven, celo sporočal je, da ko bo prišel ven, da bo spet nazaj iz Tuksarjevo, da bo sta postala par, da bo na tak način pač imel kontrolo na tem, kaj se s Punčo tam dogaja. Sem jaz enostavno to presekala na tak način, da sem pač povedala partnerki njegovi in njegovemu očetu, da kar se mene tiče, meni Boštjan ne rabi pisati nobenih pisem, da ne potrebujem takih sporočil. Mi smo delali to, kar je od nas ves čas pričakoval, prosil, kar je družina rotila vse nas in da vse, kar lahko kar je dožnost Boštjana nalesta, on točno ve, se pravi priklicati na mora pooblastilo. Da lahko vsej mi povemo, če že on, če ga ščiti določilo ZKP-ja, da zoper sebe in svoje bližnje ni dolžen izpovedati. In to sem tudi pismo napisala Boštjanu, da vse, kar ne naredi, je, ne nam prekliče pooblastilo. Da lahko vsej mi povemo, da je otroka izročil svoji mami in da vsej mi povemo v bistvu v tej smeri, kaj se dogaja. Do trenutka, se pravi do dne 22.3., ko je bilo pooblastilo preklicano, mi o tem nismo smeli spregovoriti. Ko pa je bilo pooblastilo že preklicano, se je pa bilo že kazenska podana zoper nas in sva z Matico že aretirana. Tako da to je se odvilo v 24 urah. Tako da to je bilo v bistvu, se pravi, obstaja več pisem. Prvi del pisem govori o tem, ko nam Boštjan daja navodila, ki nam izkazuje svojo voljo. Drugi del pisem govori o tem, kaj vse bo naredil, ko pride, da bo dal otroka v rejništvo, da bo začel z mafijo delati, da se bo ucelil celo, da bo spremenil identiteto in pobegnil v tujino z njegovo partnerko. Skratka, to so bila sporočila. In točno ta sporočila sedaj policija in odvetnik Vrstovšek uporablja v smislu dokazovanja, lejte, delali so v nasprotju z očetovo voljo. To je ogromna laž in mislim, razumem, da se Boštjan v tem trenutku ne zaveda, ne more še razmišljati jasno, kaj izjavlja medijem in kaj se dogaja, kakve vodbe podaja, ampak upravičila za odvetnika Vrstovška pa ni, zato ker on točno ve, da bo s tem potegnil družino v nadaljne postopke in sicer iz razloga, ker pač očitki, ki letijo tako na mene osebno kot na svetovalnico akcija, na to se bomo mi mogli odzvati in bomo prisiljeni vložiti določene, se pravi, tožbe in ovadbe, a ne zopr družino, kar bo dejansko za družino pomenilo nadaljno breme, še nadaljnih par let in tudi verjetno precej stroškov. Se pravi, laži, čist preprosto je izrekati medijem eno trditev, ne razmišljati pa, kako boš to na sodišču, ko bo prišlo do soočenja, do zaslišanja prič, do izvajanja dokaznih predlogov, kako boš potem to upravičil. Se pravi, tu se bi zdaj navezala tudi na te očitke Boštjana, da je predvsem meni daje ogromne količine denarja. To moram iz tega mesta povedati, to so laži, to so laži in jih zanikam v celoti. Če mi je Boštjan kakr kdarkoli dajal denar v vsotah, ki jih on zdaj govori, se mu jaz zdaj zahvaljujem. Za vse to dejstvo je, da mi imamo materialne dokaze, da je bila družina, se pravi Boštjan kot tak, finančno izčrpan, že preden smo mi začeli delati z njimi, kasnej pa so stroške vseh postopkov sta prevzela njegova oče in mati. Oče in mati bo ta pa lahko tekom soda postopkov, do katerih bo, kot kaže, prišlo, lahko izkazala, se pravi, premožensko stanje, prilive, dvige in tako naprej, da bo se pač pojasnjeval, od kje je torej družini denar, če so ga nam dali toliko. Prvo so bili pač očitki v smislu 50 tisoč evrov, kasneje so bili očitki, ne vem, 10 tisoč evrov, kar 2 tisoč pa 3 tisoč, kar na roko. To je zdaj lahko trditi. Jaz res apeliram na odvetnika Vrstovška, ne tiši svoje stranke v kazenske pregone. Sicer je obljubljal mu, da mu bo delal pro bono, ampak v bistvu je Boštjan v tej fazi zlorabljen za potrebe tega, kar je bil tule tudi namen. Se pravi, odstraniti najo z Maticem, izvesti usporedno medijski linč, diskreditira človeka, ki se ne more braniti. To so metode iz prejšnjega režima. Prvo je soda bila na vrsti diskreditacija, kasneje kriminalizacija in likvidacija. To so metode iz prejšnjega režima. Zdaj, ko smo mi od zuna, ni problem, se lahko odzivamo, lahko pojasnjujemo medijem. Ne moreš pa tega storiti, če si v priporu. In kolikor smo mi spremljali, 4 dni so se vsak dan pojavljali novi očitki. Mislim, to, kar se je poročalo v medijih, pa slišalo, je bilo grozno slišati.
In mene v bistvu prizadelo je mogoče samo ta del glede teh stroškov, a ne, da so nam plačevali ogromne denarje, ker smo res delali pro bono in še več, celo lastna sredstva smo vlagali v to. In jaz pozivam gospoda Zvoneta Kakerja, da spregovori resnico, da pove, ker v nasprotnem primeru do resnice bo slejko prej moral bo spregovoriti, če ne prej v sodnem postopku, ko bo soočen s pričami in z materialnimi dokazi. Dejstvo je, da smo celo, ko je bil Boštjan Kaker poligrafsko testiran, račun za to poligrafsko testiranje, ki je bil sicer v višini 200 evrov, sem plačala jaz osebno iz svojega žepa. In zdaj se sprašujem, če je gospod Kaker razpolagal s takimi vsotami denarja, ki jih zdaj pač nakazuje, da jih je imel in izročal, zakaj potem ni imel v žepu 200 evrov, da bi sam plačal poligrafsko testiranje. Jaz res pozivam družino, da naj se ne prespi zadeve, naj se lepo umeri, razmisli in šele na to daje izjave, ne? Ker so zadeve lahko bremenilne za njih v nadaljnih postopkih in se lahko ugotavlja tudi kazenska odgovornost in seveda tudi odškodninska, okolikor bo svetovalnica akcija zaradi teh laži v medijih pač utrpela neko škodo. Ja, to bom rekel, mi smo škodo že utrpeli, seveda se pravi tako enostavno v nastop, gre za pač čisto moje dobro ime, ki ga bo zelo, bom rekel, težko oprati, ne, ravno zaradi količine teh očitkov. Gre za zaupanje drugih strank, ki se nam bodo verjetno od nas, hvala, vem, da nismo sami. Piše dost mu, ja. Se pravi, eni se bodo sigurno odvrnili od nas, to je pač, to gre gre na rovaž tega, da so to pač bile krive izpovedbe. Krive izpovedbe so kaznive, zaradi tega so bile posledice, nama je bila oduzeta prostost, moji ženi je bila oduzeta prostost, imamo pač težave enostavno za čisto logistiko, se pravi, mi pač ta trenutek svojega dela ne moramo v celoti opravljati, ravno zaradi tega, ker smo zgubili vse kontakte, ki jih imamo, se pravi elektronske, ki smo jih imeli, imamo pa še vedno na srečo dovolj možnosti, da že od ponedeljka naprej, no zdaj danes smo si vzeli še malo frej, že zdaj povemo od ponedeljka naprej delamo dalje. Se pravi tudi za vse tiste, to je zdaj, ker ne moramo kontaktirati, bomo izkoristili priliko svojih strank, tisti, ki ste naročeni v ponedeljek, jaz pač delam dalje, tako kot veste, tisti, ki veste, in seveda cel teden naprej. Tako da, če pa bodo se pač nadaljevali res take vrste obtožbe, tudi to, da smo grozili, grožnje, da so bile izrečene, to pa mora pa se družina pripraviti na to, da bomo udarili nazaj s polno silo. Ker je tega, ker z ženo gradiva 3 leta, si ne bomo dali vzeti, zaradi tega, ker nekdo ni sposoben ali pa ne želi prestajati zaporne kazni ali pa se boji zapora. A ne? To pa ne. In da zaradi takih laži, pač pa jaz svojega dela ne bom vrgal v koš. Pač preveč je bilo noter vloženega za to, da bi in pač ne bodo nas ustavili. To definitivno. Zdaj pa mogoče predolg je bilo tega, to je tale uvod. Edin še to, no, vse te izjave od gospoda Zvoneta Kakerja, ko je kriminalist Brglez šel v zapor, ste vsi dobili v našem, vsi mediji dobili v še ta zadnjem našem sporočilu za javnost, je bilo pripeto v obe verziji. Tukaj je gospod Zvone Kaker drugače navajal kot zdaj. Se pravi, bo moral pač povedati, kje je resnica. Ne? Tako da, jaz bi mogoče tukaj res potegnil zale črto, če sta uvod, zdaj pa ste pa vi na vrsti, se pravi vse dovoljeno, razen podrobnosti iz kazenskega postopka, to pa prosim, rajno sprašujte.